Čekaj, zdaj to snemo ali ne? Ja, moglo bi, ne? Sem gibal te rdečo lučko. Ja, stare kamere ne moje lučke. No, daj, te pa, no, te pa ti prima, no, če že teko veš. Wow, fuj. Ti kar začaj. Mislim, ful smešno, res hvala, zdaj, ti kom... dobr dan, moje ime je Bernard. Za kamero je Lara, naša klavirinistka. Pianistka. Pianistka, mislim, zakaj si zdaj šla kamero obrača, zdaj je to ful profesionalno zgledano. Mi dva z Laro vam bova danes predstavila našo ekipo. Pa kar vstopimo v Danger Zone. Vedno fora. Samo še enkrat, samo še... Ti se z mene norca delala ne boš! Zato... Snemava! V redu, pa kar začnimo z... Primožem! Bernard. Ja, Lara. Zamuja že pa. V redu, potem pa gremo kar dalje! Okej, to je Gregor, naš bobnar. Prvo. Če je publika že v dvorane? Ja. Jo, kdaj pa te začamo? Pred 5 minutami bi mogli. Jaz ne najdem vseh bobnov, niti to je edino, ko sem najšel. Fak, to ne moram srati, moram se preoblečiti. Mi pa kar gremo! Koš na redu? Vse ponavadi je čist merno. Vem, ja. Kaj pa če je tremo? Idemo dole. V redu. Torej, naslednja na vrsti je naša premium garderoba. Veste, tukaj se dogajajo najbolj neverjetni specialni efekti, ki jih je... What the fuck? Resno, Olen? Zaj, zaj se sprav spad, zaj, ko imamo vsega dosta! Ne, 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 vsaj, parli boš, Primož! Ja, zdravo. Ne! Primož, to ne je Mad Max! Ne! Ne, Primož, ne, mati mi to! No ja, to je bil naš bas-kitarist Primož. Gospodje, sedaj pa najboljši prostor naše predstavitve, kar za mano gre za res izjemen, srčen in močan prostor, katerega kličem gazelja dežela. Prosim! Bernard, zakaj imaš te plišeka?